Vsaj za mene najpomembnejši dogodek, ki je zaznamoval svet, je prav gotovo to, kar se je zgodilo nekaj dni oziroma teden dni nazaj, ko nas je zapustil Nelson Mandela, prav gotovo eden od največjih borcev za pravičnost, pa ne samo v Južno Afriki, Afriški republiki, ampak na celotnem svetu, kajti šele sedaj najbrž marsikateri voditelji sveta zavedali, kaj pomeni, ko nas zapusti tako pomemben človek, ki je vso življenje žrtvoval za pravičnost med ljudmi. Njega ni strlo niti to, da je 27 let dejansko bil v zaporu, in vse to, kar smo v teh dneh slišali glede njegove življenjske poti, je res pretresljivo, lahko rečemo, kako se je pravzaprav cel dal temu, da pravzaprav imamo, vsaj mislim, da menim lahko, da tudi po njegovem, predvsem po njegovi zaslugi, marsikje vpeljano demokracijo. Glede Slovenije naj povem, da se po mojem mnenju ni bilo nekaj takšnega, kar bi še lahko posebej izpostavili skozi vso leto. Dejansko so tekle razprave glede te naše gospodarske in finančne krize in nekako smo ljudje pač vsem tem dogodkom bili že navajeni, sploh v zadnjem obdobju, ko se nenehno govorilo, kaj bojo pokazali stresni testi glede bančne situacije v Sloveniji, tako da ocenjujem, oziroma lahko po mojem mnenju povem to, da dejansko je nekako te utečeni problemi, s katerimi se Slovenija je ukvarjala v preteklem letu, se je dejansko nadaljevalo tudi v letošnjem letu. Kar se pa tiče občine Rogatec, pa moram povedati to, da je bilo eno od najuspešnejših investicijskih let, glede na to, da smo precej projektov predali svojemu namenu, prav gotovo je pa največja pridobitev za občino Rogatec novo zgrajena obvoznica, ki dejansko pomeni, da se tukaj del naselja v Rogatcu razbremenil osebnega, predvsem pa tovornega prometa in da je ta glavna cesta G207 Celje Šentjur Rogatec proti mejnemu prehodu na tem našem odseku predvsem bolj tekoča, kar se tiče prometa. Ta naš del, južni del Rogatca je dobil ravno zaradi tega povsem novo podobo, pa tudi vse ulice v tem delu naselja Rogatec, glede na to, da smo tam tudi gradili kanalizacijo in vodovod, istočasno pa smo tudi na novo preplastili vse ulice, tako da en del Rogatca je v letošnjem letu dobil povsem novo podobo. No, kar se tiče naslednjega leta, jaz nekako sem vedno optimist, čeravno moram povedati, da kar se tiče občine Rogatec, glede proračuna in glede vseh nekako nalog, glede na to, da imamo mi sprejet dvoletni proračun v naslednjem letu 2014, pač šele živimo v tem smislu oziroma nekako vse skupaj je povezano, kateri razpis nam bo pa kaj uspel, to pomeni, da bomo lahko realizirali pač nekatere zastavljene projekte, seveda, če bomo uspešni na kakšnem razpisu resornega ministrstva in če nam bo to uspelo, pol bomo tudi v naslednjem letu lahko kaj postorili glede teh zakonsko obveznih nalog, to pa tisto, kar občina po zakonu mora izvajati, tam pa ne vidim nekega problema, da ne bi tudi v prihodnem letu vsi proračunski porabniki dobili potrebna sredstva za upravljanje svojih nalog.